Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji Aktualno. Danes je z nami Janez Kodila, predsednik Društva za zaščito in promocijo prekmurskih dobrot, ki nam bo zaupal nekaj o festivalu prekmurske šunke in gibanice, ki se obeta v septembru. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, v septembru bo na Slovenski ulici ponovno zadišalo po ulični prekmurski kulinariki, obeta se namreč festival prekmurske šunke in gibanice. Za kakšen festival torej gre? Ja, festival je tradicija našega društva, se pravi, festival, kot samo ime pove, zaščiteni izdelki prekmurska gibanica in prekmurska šunka sta osrednja igralca ali aktera tega dogodka. Delamo že več kot 15 let ta festival. Ta festival je v bistvu kot samo beseda promocija in zaščita društva, pomeni tudi aktivnost na tem festivalu. V sklopu festivala imamo najprej predhodno ocenjevanje teh dveh zaščitenih izdelkov in seveda potem imamo na sam dan tudi našim gostom predstavimo te izdelke, lahko si jih ogledajo, lahko seveda tudi kupijo, probajo. Zraven tega pa potem še tudi imamo program, sporedni program, kulinarični program, se pravi, na tem program imamo vključene razne proizvajalce, tudi ostalih kulinaričnih specialitet, gostinsko ponudbo, imamo potem tudi tržnično ponudbo, tako da mislim, da je razvoj tega dogodka v Murski Soboti naravnan na trajnostno in pa dolgoročno promocijo. Super. Koliko ponudnikov pa bo sodelovalo na festivalu? Kdo se bo torej predstavil? Ja, vsako leto imamo prvo sodelujoče, ki daje izdelke na ocenjevanje. Ne. To so pač nekje 36 do 40 vzorcev gibanice. Vsako leto sprejmemo pa od 8 nekje do 10 vzorcev prekmurske šunke. Na samem dogodku seveda še zaizbiramo vse razstavljalce, ki bojo pa tudi tam na samem dogodku se predstavljali. Imamo pa tam nekje okrog 20 do 30 razstavljalcev, bodi si ponudnikov kulinarike, bodi si vinarjev, se pravi, glavno vse se vrti okrog hrane. Na ta dogodek pa vsako leto tudi vabimo ostale iz širše Slovenije proizvajalce zaščitenih izdelkov, tako da krajinska klobasa, oljčna olja, potem imamo prleška tunka, bučna olja, se pravi vse izdelke, ki so v Sloveniji kot zaščiteni izdelki, povabimo tudi konzorcije, združenja, ki skrbijo za to zaščito, da popestrijo oziroma da na tem festivalu poleg naših prekmurskih zaščitenih izdelkov oziroma pomurskih zaščitenih izdelkov, če še tunko zraven zajmo, gostimo tudi razstavljalce, ki prihajajo od drugod Slovenije, seveda, da imajo potem naši gosti možnost spoznati tudi druge izdelke. Da se nekako predstavi izdelke iz vse Slovenije. Ja. Poleg šunke, gibanice, pa tudi slovenskih izdelkov, pa je tudi vinska spremljava, je tako? Tako. Ponujamo vina z prekmurskih, bi rekel, vinorodnih okolišev oziroma z našega konca. Kulinarika pa vino sta z roki v roki. Uh-huh. Vino je tudi kulinarika načeloma. Tudi gostinska ponudba hrane je, ampak rdeča nit seveda so jedi iz lokalnega okolja, dodeli bograče, take domače specialitete. Seveda pa gostje, ki bojo prišli na dogodek, bojo lahko si to ogledali, probali, kupili tudi za domov. Sporedno pa tudi želimo, da se podporni program na odru bo kulturni glasbeni program, ker bo tudi dosti domačega etno glasbe. Se pravi, imamo kar bogate repertoarne nastopajočih, tako kot tradicionalno je Marko Banda vedno z nami, potem je tudi Samo Budna bo z nami, Lajkoši, pa še pač drugi nastopajoči. Tako da bo pester program. Kdaj pa bo pravzaprav potekal ta kulinarični festival in kako? Ja, tradicionalno je festival prekmurske gibanice šunke vedno prvo soboto v septembru. Uh-huh. To je tradicija že sta leta. Dogodek se začne ob 9. Zjutranjem ponavadi je ta, rekel, jutranji program, tudi kjer pač so stojnice, tržna ponudba, ne. Potem pa program traja vse do 9. ure zvečer oziroma do 10. ure, kjer se potem popoldanske časa bo ta bolj družaben del je. Nekje okrog enih imamo pa potem tudi razglasitev najboljših, preko ocenjenih izdelkov, se pravi,
se veliko predstavijo rezultati ocenjevanja, tako da je veliko ta vrhunec glede ocenjevanja, potem pa se začne bolj sproščeni del. Kdo pa poleg Društva za zaščito in promocijo prekmurskih jedi še organizira ta festival? Ja, zelo moram izpostaviti tukaj mestno občino Murska Sobota, ki je nas vseh teh letih spremlja in nam tudi pomaga organizirati. Ta dogodek se organizira kot partnerski dogodek mestne občine Murska Sobota, Zavoda za turizem in pa Društvo za promocijo in zaščito prekmurskih dobrot kot res primer dobre prakse, kjer ne samo, da je to dogodek mestne občine, ampak je tudi osrednji regijski dogodek, se pravi, da je to presega meje Murske Sobote občine, ampak je dogodek, ki ima tudi v slovenskem prostoru že odmevnost, pa tudi nagovarjamo seveda goste, ki prihajajo v regijo, ali bodi si so kot turisti tukaj v regiji že, ali pa zaradi tega dogodka dosti tudi prihaja na ta enodnevni dogodek. Obiskovalci prihajajo, se pravi, širše cele Slovenije. Na dogodku boste se verjetno predstavili tudi sami kot podjetje Šunkarna Kodila. Kaj bi rekli, da vam pomeni ta dogodek? Ja, podjetje Kodila že od same ustanovitve se nekako zaveda tega pomena regije, kulinarike regijske. Ne, smo tudi kot izvornost tega društva in pa vsega je bila želja po prepoznavanju prekmurske šunke kot vrhunskega kulinaričnega izdelka, ki je bil, bi rekel, že v regiji skoraj pozabljen, v Sloveniji pa neprepoznaven. In smo stopili na to pot in smo se tudi zavedeli pomembnosti prekmurske gibanice in še sporedno, da so to neki izdelki, ki so nosilci regijske kulinarike. In vsa leta si prizadevamo kot podjetje, da se združujemo z istimi slečimi ponudniki proizvajalcev, ne samo gibanice in šunke, ampak tudi pod blagovno znamko Diši po Prekmurju, združujemo manjše proizvajalce in tudi podjetje Kodila skrbi za prodajo teh izdelkov od manjših proizvajalcev, se pravi preko zadruge Granar, se odkupujejo te izdelki in se plasirajo po celi Sloveniji v prodajnih kanalih, kjer je podjetje Kodila prisotno, se pravi tudi v trgovinah, kot so Mercator in pa Spar, bodi si manjše trgovine in pa gastronomija po Sloveniji. Tako da naša vloga je tu večplastna, sigurno je pa tudi, bi rekel, neka obveza ali pa, bi rekel, da vračamo del tega našega, se pravi, jemljamo iz regije to tradicijo, to, bi rekel, kulturo kulinarično, ne, in tudi se čutim odgovornega, da potem tudi poskrbimo, da to gre naprej in da se to dviguje ta naša regijska prepoznavnost. Več nas je v Prekmurju kvalitetnih, boljše je za vse nas, za naše podjetje, se pravi in za regijo in to združevanje na promociji in pa dvigu kvalitete naših izdelkov je tisti cilj, ker ga strmimo že vsa leta. Seveda. Zdaj je festival že 12-tič zapored, je tako? Kakšni pa so bili odzivi obiskovalcev recimo iz preteklih tovrstnih dogodkov? Ja, bom povedal takole. Na začetku smo se precej organizirali na promocijo izven regije. Predvsem smo znani bili po festivalu v Ljubljani, Diši po Prekmurju festival, ki se je odvijal na Pogačarjevem trgu. Zdaj, pred COVID-om smo pač nekako zaključili s temi promocijami in smo se bolj posvetili promocije v domačem okolju. Seveda, to je tudi povezano s financami, breme tega festivala ljubljanskega je bilo premočno. Smo pa našli, dve poslanstvi smo imeli, oziroma imamo še vedno, delati promocijo regije v Sloveniji in pa v tujini. Drugo poslanstvo je pa delati znotraj regije, se pravi, da vabimo goste, da pridejo v domače okolje, kjer sta ta dva izdelka doma, v Prekmurju. Ne? In ta festival postaja osrednji kulinarični dogodek v regiji. In za zadnja leta, moram povedati, odkar smo začeli zelo konstruktivno sodelovati z mestno občino, to je zdaj že več kot 5 let ali 6 let, najprej smo bili v Moravskih Toplicah, zdaj so pa ta festival preselil v Mursko Soboto, mislim, kaj je 6-tič že v Murski Soboti, v začetku smo imeli v gradu Murska Sobota, ne? Zdaj, ko smo lepo ulico dobili, smo jo preselili v središče Murske Sobote, raste. In tudi lansko leto, kljub temu, da so bile omejitve, težki pogoji za izvedbo festivala, ne? Je bil zelo dobro obiskan, zelo dobro sprejet na tej novi lokaciji
in verjamem, da če bo nam vreme naklonjeno, bo letos se zopet dvignul na naslednji nivo oziroma bomo nadgradili lanski dogodek. Super. Morda za konec še izkoristimo priložnost, povabimo gledalce in gledalke, da se udeležijo tega festivala. Tako. Dobrodošli na festival. Prite nas pogledat. Če želite, si kaj kupite, kaj pojejte, podružimo se, poveselimo se in pa spoznajmo, kaj je prekmurska kulinarika in pa tudi, bi rekel, promovirajmo vsi skupaj. Janez Kodela, najlepša hvala za vaše odgovore in uspešno izvedbo festivala želim. Hvala lepa. Tudi vam, gledalci in gledalke, najlepša hvala, da ste bili z nami v današnji oddaji Aktualno. Bodite v družbi TV Ideja še naprej.